lep pozdrav. Rada bi predstavila delo parlamentarne preiskovalne komisije na področju žilnih opornic. Do sedaj, za kratko informacijo, smo imeli 4 nujne seje, na katerih smo sprejeli sklepe o izvedbi popravljalnih dejanj. In na podlagi teh sklepov smo pridobili tudi določena gradiva strani UKC Ljubljana, UKC Maribor, Splošne bolnišnice Nova Gorica, dočim Splošne bolnišnice Celje še gradiva nismo prejeli in je rok, da nam gradivo dostavijo do konca meseca septembra. Prav tako smo pridobili gradiva se strani slovenskih dobaviteljev, torej 22 dobaviteljev, katere smo zaprosili za gradivo. Moram reči, da nekateri so ta gradivo je bilo popolno, določene dobavitelje pa smo zaprosili za dodatna pojasnila oziroma dodatno gradivo. V tem času sem kot predsednica parlamentarne preiskovalne komisije opravila tudi delovni sestanek s komisijo oziroma predstavniki komisije za preprečevanje korupcije, ki so me seznanili z njihovim delom na tem področju, namreč tudi ta komisija se ukvarja s preiskovanjem korupcije na tem, torej na prodaji in pa nabavi žilnih opornic. Po tem delovnem sestanku smo od njih zahtevali dodatno gradivo, torej vse tisto, kar na tem področju že poznajo oziroma njihove izsledke. Te izsledke nam morajo poslati oziroma zahteva je bila dana na komisijo do konca meseca septembra. Danes je bilo tudi na parlamentarni komisiji strani članov izražena ostra želja ali pa pobuda, da Komisija za preprečevanje korupcije mora seveda opravljati svoje delo, svoje poslanstvo in da moram kot predsednica seveda ostro zahtevati tudi vse dokumente, ki jih ima ta komisija na področju prodaje in pa nabave žilnih opornic. Dogovor je, da se pač počaka do zadnjega meseca, torej do konca septembra, ko bi naj to dodatno gradivo dobili. Po tem datumu pa se bodo člani oziroma se bomo člani na parlamentarni komisiji odločali kako naprej. Druga problematika, ki pa so bile zahteve tudi poslane po gradivu na specializirano državno tožilstvo, ki je dvakrat v tem času zavrnilo našo zahtevo po gradivu na področju korupcije v zdravstvu, prodaje žilnih opornic. In danes je parlamentarna preiskovalna komisija sprejela sklep, da se obrnemo na okrožno sodišče z zahtevo po zasegu dokumentacije. Namreč glede na to, da je torej specializirano državno tožilstvo dvakrat zavrnilo našo zahtevo, je to torej edina pot, da pridemo do ustreznega gradiva. In jaz upam, da bo seveda ta zadeva čim prej stekla in bomo lahko nadaljevali z delom. V tem času od prejema gradiv iz bolnišnic in pa tudi dobaviteljev sicer že poteka pregled gradiva. Nekatere zadeve torej smo že pregledali, vendar pa pričakujemo, da bo strani Komisije za preprečevanje korupcije in pa potem tudi se strani specializiranega državnega tožilstva, da bo to gradivo pripomoglo k kvalitetnejšemu delu in jaz upam, da bodo vsi organi, torej, ki sem jih navedla, tudi sodelovali pri tem delu. Hvala. Če je kakšno